Tiste, ki so pred 20 leti zapuščali šolske klopi, da bi spremljali boje na križaja, so dobili ukor. Danes, kot je opazila tudi učiteljica Saša Hiti, si preprosto vzameš prost dan. Ja, so manjkali, ampak ne vem, če zaradi tega. No. Da je zaradi tega, se prepričamo sami, ko skozi vrata na Brniku drvita Natalija in Sara, ki sta sicer za odhod dobili dovoljenje, da bi prišli prvi, se odpeljeta kar z nami. Ful sem ponosna, ko grem tam, ko jih bom živo videla in ful ne moram verjeti, da jih bom videla v živo. Kaj pa ti? Ful sem vesela, ful mi je fajn, ko spolj sem mala verjeti, pa ful ko me čakam, da jih vidim. Pa to, da ste šli recimo zdaj stran od pouka? Ma, ni važno, tudi če dobim neopravičena, da jih vidim. Ko prispemo na letališče, so tam že prvi oboževalci. Seboj imajo obvezno opremo, bloket in svinčnik za podpis, fotoaparat ter fotografije svojih najdražjih. A tabla napoveduje še 3-urno čakanje. Napetost iz minute v minuto narašča. Napeti kot puške se sprožijo vsakič, ko se odprejo vrata. Naša Sara se utrujeno ozira in v glavi pripravlja na napad. Tako kot ona se pripravljajo tudi varnostniki. Pogled iz njihove perspektive je zastrašujoč. 6 je in morajo se prebiti skozi 60 glavo množico. Na to napoči trenutek resnice. Tak kaos in popolno razdejanje pa se bosta nadaljevala, dokler ne prispeše zadnji član skupine.